Mislim, da smo dostojanstveno proslavili kolajno. Bil sem zelo vesel, da smo bili vsi sotekmovalci in še posebej servis in trenerji in vsi, pa še tudi drugi člani in tudi osebje slovenske hiše, tako da hvala vsem, ki so bili včeraj, ki ste danes tukaj. Jaz sem zelo vesel, da končno imamo kolajno tukaj. Jaz od včeraj, recimo od pred včeraj, ko sem se zbudil, od takrat nisem več zaspal, tako da danes komaj čakam, da zaspim, če bom lahko. Dajmo se še malo naprej veseliti in je to. Hvala vam vsem.